Pozdravljeni. Moja današnja sogovornica je Maja Vitič-Krabonja, srednješolska profesorica na Srednji ekonomski šoli in pa gimnaziji v Mariboru. Mnogi učitelji zgodovine jo verjetno poznajo tudi kot silno agilno promotorko uporabe najrazličnejših sodobnih tehnologij pri pouku zgodovine. In o tem bo tekla danes beseda. Različni tehnološki pripomočki so se začeli vključevati oziroma uporabljati pri pouku zgodovine sočasno kot tudi kje drugje. Ne? Torej, zgodovina ni bila neka avantgarda. Mlajši se seveda, kadar nanese beseda na so tehnologije pri pouku zgodovine, spomnijo samo na računalnik. Ne? Mi starejši se spomnimo pa še, pa morda oni se spomnijo še elektronske table, čeprav ta pri zgodovini je tako. Ne? Ampak mi starejši se pa spomnimo še diaprojektorja, grafoskopa, episkopa in še česa. Ne? Tako kot je tudi pri starejših, se tudi pri novejših tehnologiji zlahka seveda kaj nerodnega zgodi. V vsakem primeru pa je to precej uporabna stvar za izvedbo atraktivnejše učne ure. Ne? Dobro, starejša tehnologija je imela malo manj težav, ne? Žarnica je crknila ali pa je podobnega, če se tako po domače izrazimo. Zdaj se seveda zgodi lahko še kaj bolj zapletenega. Ne? Za začetek vprašanje, kakšna je vsa ta IKT tehnologija, ki je na voljo in bi se lahko uporabljala v slovenskih šolah oziroma v šolah nasploh. Ne? In kar nadaljujeva z pod vprašanjem, ne, kako je s to možnostjo oziroma izrabo vsega tega pa pri pouku zgodovine? Je tu zgodovina bolj ali manj vešča oziroma aktivna pri tem ali pač ne? Ja. Kar se tiče same opreme, so slovenske šole zelo dobro opremljene. V to smo vrgli v zadnjem času, tudi pred korono, zelo veliko denarja. Učilnice imajo svoj računalnik, imajo projektor, imajo tudi pametno tablo, marsikje. Vprašanje je zdaj samo, kako in kdo to uporablja. Dok so to igračke za učitelja, pač ni nobene razlike, sem prej imela prosojnice ali pa zdaj pa povem vrtim. Ne? Kvaliteta pouka, način poučevanja se s tem ni dvignil. Bolj gre za te različne aplikacije, ki jih pri pouku zgodovine uporabljamo, recimo tipičen takšen primer bi bil časovni trakovi, ne? Ki se jih da seveda narediti lepo na roko, na liste, pa se nalepijo v razrede, ali pa jih delajo individualno ali pa v manjših skupinah lahko tudi v elektronski obliki. To je ena taka oblika gradiva, ki je tipična recimo. Potem zelo velik doprinos pri zgodovini je recimo anotacija zemljevidov pa slik. Ne? To si prej težko delo. Ne? Res je, kaj zvem, ko smo učili še turške vpade, pa smo imeli prosojnico Jugoslavije, pa smo pač s flomastrom vrrisali, pa do naslednje ure zbrisali. Ne? Ampak lažje se nekateri procesi recimo na tak način predstavijo. Druga stvar je pa seveda ta, da vsaj jaz sama tehnologijo in vlogo tehnologije pri pouku razumem tako, da naj uporabljajo otroci, ne pa učitelj. Kar pomeni, da je pouk ne samo bolj atraktiven, ampak tudi bolj učinkovit z vidika izgradnje znanja, z tega, da so one aktivne, ne? Da sami ali raziskujejo določene stvari ali pa delajo določena gradiva v različnih formatih. Ne? In to bi se jaz želela. Zdaj včasih se to da, če govoriva o opremi kar s telefone, sploh v srednji šoli ni problem, na višji stopnji osnovne šole tudi, na marsikateri šoli imajo tak, ne, bring your own device, dajmo telefone ven, naredimo, raziščimo, poiščimo. Ali pa je včasih potrebno iti tudi v računalniško učilnico. Tako da imam jaz občutek, tako ko se z učitelji na terenu pogovarjam, da so kar dosti krat tudi uporabniki računalniških učilnic. Ampak na začetku je morda še eno drugo vprašanje, osnovno. Ne? Ampak vprašanje bi bilo recimo, a je to obvezno, a je to nujno, ali je to modro? Ali modno. Ali modno, ja, ali modno recimo tudi lahko. Zdaj je, bilo je vsekakor modno pred korono, med korono je bilo nujno, zdaj pa modno prav gotovo več ni. Če nekdo reče, da bo uporabljal tehnologijo zato, da bo dvignil motivacijo učencev, dijakov, pol se je prav gotovo zmotil. To je bilo možno pred 15 leti, danes pa uporaba tehnologije za dvig motivacije več ne funkcionira, ker smo se je najedli.
Druga stvar je, ali je to obvezno in nujno. Ja, obvezno je, zaradi tega, ker v učnem načrtu pri zgodovini piše, da moramo razvijati tudi digitalne kompetence. Poleg sodelovanja in vseh ostalih, tistih ključnih vseživljenjskih, so napisane tudi digitalne. Se pravi, moram. Res pa je, da se v zadnjih učnih načrtih ni tega napisano med kazalniki pa učnimi dosežki, kar pomeni, da se učitelji, če jim ni, dosti krat temu tudi izognejo. Ne? Pri zgodovini imamo še eno drugo priložnost. Eno je poučevanje z tehnologijo in pravzaprav jaz čutim, da je naša dolžnost tudi poučevanje o tehnologiji. Ker če kdo ve, potem zgodovinarji vemo, kaj se zgodi s takšno ali drugačno rabo tehnologije. Teh primerov imamo ogromno in to ozaveščanje ga znamo tudi aktualizirati na današnjo tehnologijo, ki se uporablja. Ne? Dej. Če učitelj seveda želi to uporabljati, tehnologijo jo mora obvladati, ne, znati uporabljati, seveda znati ne samo samo uporabljati, pa tudi učence naučiti tega uporabljanja. Ne. Ali, zdaj, to morda se ne, da, ne boste mogli odgovoriti na to, ne, ali se učitelje, pravzaprav, oziroma študente, ki bodo postali učitelji, ali se jih dovolj, kako bi rekli, izgradi tudi v tem smislu? Ne, ali, pa pravzaprav je vprašanje, ne, ali je nujno učitelja popolnoma informirati o vseh možnih zadevah, ali ga je dovolj pravzaprav samo odstrašiti uporabe te stvari. Ja, ta odstrašiti je zelo pomemben, ne? Ker samozavesten učitelj je tisti, ki bo znal tehnologijo uporabljati in mu tudi ne bo nerodno, kdaj reči, ne dela, a kdo zna rešiti problem. Ker vsak je dobro... Mit o digitalnih domorodcih je res mit. Ne? Prvo se moramo to zglaje zbiti, da so dijaki in učenci spretnejši v poprečju od nas, niso v poprečju ne. Imamo v vsakem razredu enega ali dva, ki res nulo obvladata, ampak dajmo to izkoristiti. Ne? Zdaj, da bi učitelj obvladal v spekter, niti ni mogoče. Ne? Poli Hister je bil Valvazor Menda ta zadnje in pri sodobni tehnologiji se stvari tako hitro spreminjajo, da res nima smisla. Ampak te neke osnovne smernice, prvič, da nas ni strah, da pa dobimo tu neko samozavest in da znamo to rabo didaktično osmisliti in da znamo poiskati tisto orodje, ki ga potrebujemo. Ne? Napaka, ki jo učitelji delamo, pa res je, da je to prvi korak, kadar začenjamo, je normalno, da uporabljaš pač tisto aplikacijo, ki jo znaš, ki te jo je nekdo pokazal, ki si jo našel, pa je fajn. Ne? Ampak, če povezati cilje, ki hočemo doseči z aplikacijo, ne moramo pa kontra izhajati. Danes želim, da učenci delajo to in to. S katero aplikacijo, s katero tehnologijo jih lahko tu podprem. In če sem jo sposobna najti, pa jo naštudirati in te stvari so take, ker če jih mulci naštudirajo, poleg bomo mi tudi, ne, tega strahu ne smemo imeti. Ne. Ampak da pa se seveda delati v veliki sopomoči s kakšnim učencem. Seveda, brez težav. Če kakšen, kot rečejo, maher, ne? Ja. Včasih tudi mi ni bilo nerodno, ko sem rekla, da jaz imam 1,60 m, lepo prosim, kaj me lahko kdo zemljevid nese. Zakaj bi mi bilo danes nerodno, jaz pa tega ne znam, mi zna kdo pomagati. Ni, nobene razlike ni v tem. Ne. Najti si takega asistenta je super. Zdaj v času korone, ne, smo bili vsi pred ekrani, skoraj od vrtca, ne, ja. Skoraj od vrtca naprej. Država je obljubljala, da bo pomagala z opremo. Ne. Mimo grede, tudi zdaj imamo digitalne, imajo digitalne bone, pa zdaj... Kaj kupuje, je zdaj drugo vprašanje. Ne? Češ, pomagala bo tistim učencem, ki nimajo teh možnosti, da bi lahko prisostovali pouku. Ne? Jaz sem prepričan, da se je država tega lotila diletantsko. Ne? Namreč, učenci so dali računalnik, niso mu dali nafte, bencina ali karkoli žene, torej nismo pa dali dostopa do spleta, ne? Kar je pa osnova. Torej, tist računalnik je lahko bil čisto navadna... nekaj vredna škatla, ampak popolnoma neuporabna. Ne? Kako so se pa šole soprijemale s to težavo? Ne? Ker to je potem seveda lahko pomenilo v praksi, da določeno število dijakov, učencev, ki so imeli sicer opremo, ker so jo dubeli, ampak on ni mogel biti pri pouku. Ne, zelo veliko je bilo odvisno geografsko. Ne? Zdaj, če si ti doma v centru mesta, potem teh težav načeloma ne. Tudi če družina iz takšnih ali drugačnih razlogov ni imela računalnika ali če so jih imeli premalo za vse otroke, se je ta zadeva prej ali slej rešila. Ne? Z pomočjo raznih društev, vsi smo skupili stup, smo znali, mi smo šole zmontirali pa odnesli vse, kar se je dalo. Tako da tu res ni bilo težav. Zdaj, če si v mesto doma internetna povezava načeloma delala. Ne? Tudi za tiste, ki niso imeli,
Jaz sem prav ravnateljico vprašala, kako je bilo pri nas na šoli s tem. Je rekla, da so večkrat ponujali razne dostopkovne točke, pa te stvari tudi ne, če bi kdo potreboval. Pa pri nas na šoli te potrebe ni bilo, ne? Ampak vem, da recimo na Koroškem, pa pogovarjali smo se tam ob meji s Hrvaško, tam so take bele lise, ne? Ki tudi računalnik med res ne pomaga nič, ker ti še včasih telefon ne vleče. Ja, ali pa ti hrvaški signal potegne. Ali pa ti hrvaški signal potegne, ja. Tako da tam smo res zgubili nekaj otrok, ki jim je bilo treba nujno drugače pristopiti, ne? Ker drugače ni šlo. Tako da to je ena stvar. Tako kot smo rekli, avto sam ni dovolj, ne? Država bo na tej pokritosti nekaj morala narediti. Ampak zdaj smo imela tehnični del, ne? Ja. Kaj pa učitelji? Kako so se pa učitelji s tem spopadli? Ne? Ker nekateri nič ni bilo ne. Narobe, ne? Se s tem prej niso pretirano ukvarjali. Ne, ni bilo nuje. Ja, tako, nihče ni rekel, da moraš, ne? Ja. Čeprav tam piše, ste rekla. Čeprav tam piše, ja. Ampak potem je bilo pa treba, potem pa ni bilo druge opcije. Kako pa, kakšne imate vi kaj informacije? To kaj je se je bila, jaz bi to rekla, to je bila največja prednost te situacije, bila, da smo učitelji skup stopili. Taka učeča se skupnost, ko se je v tem času razvila, ko smo drug drugemu pomagali, ko smo sodelovali, ko smo si delili stvari, ko te je ob 10 zvečer nekdo poklica, za jutri bi rad kviz, ne znam. Kaka mora biti tu nastavitev, ko smo prostovoljci snemali video vodiče, vse živo delali. Seveda jih je bilo strah. Ne? Tudi se je kdaj zgodilo, da je katera kolegica vodica, kaj je lahko z mano? Seveda sem lahko. Ne? In ta tiste odstrašice je bil največji problem. Pa ko so pogotovili, da tehnologija dela, pa da tudi če kdaj ne dela, tudi v šoli, kdaj smo imeli grafoskop, pa je zmanjkalo elektrike, pa kaj? Pač kdaj kaj ne dela in ko se s tem sprijazniš, da je to normalni del življenja, ne? Se tudi življenje te ne gre vedno vse po maslu, ne? So takšne in drugačne ovire in ko enkrat sprejmeš, da je to normalno, pa je res je, da si se celo noč pripravljal, pa pol drugi dan nekaj ni delalo, pa te to v začetku jezi, ne? Pa bom drugič uporabil, bomo se znašli, ne? Ko si dovolj samozavestno, da začneš improvizirati, ne? Pol gre. Ampak ta prehod je bil hud, ne? Ampak to, kak smo učitelji skup stopili, to se meni zdi zlata vredno. In če bomo kaj odnesli od te korone, je to ta stvar, da znamo sodelovati, da si znamo deliti. Učitelji ne delimo rade, ne? Spok zaradi tega, ne, ker imamo pol občutek, da smo pa pod kontrolo. Zdaj bo pa oni gledal, ali imam prav vejico, ali nimam, ne, ali sem to napačno rekel, ne bom jaz tega v javnost. Ne. Tu imamo učitelji zelo velike zadržke. Ne. Tam pri 30 mladoletnih ni noben problem, ne, kakor hitro se ta številka dvigne, pa postara, ne, pa smo precej nesamozavestni. Ne. In če te kolegijalne pomoči ne bomo peljali naprej, pol smo res 2 leti za manj trpele, tako bom jaz rekla. Prakse uporabe različnih orodij, ki so bile v uporabi, zdaj seveda ne bova tu naštevala vsega tega, ne, ob zaprtju šol, ne, je prineslo učiteljem nova znanja. Ne. Je bilo ta znanja te treba utrjevati, ali je kaj takega, kar ima dolgoročni smisel, ali je kaj tazga, kar je bilo pravzaprav videti, da je slepa pega oziroma slepa ulica? Ne. Ja, zdaj iz tega bi moral biti vsak učitelj sposoben napraviti refleksijo, razmisliti pa reče, to bomo delali po starem, ker se tak najbolj obnese. To pa mi je super podpora za dajanje hitrih povratnih informacij ali pa s tem video posnetkom, ki sem ga didaktiziral, jih lažje dosežem, bolj razumejo, kot če jim jaz to razložim. Ali pa videokonferenca za športnike, ki jih ni, ki je na Finskem, ko ga imam in tako naprej. Ne? To sem pa pripravljen obdržati, zato ker funkcionira, ker je boljše zame in za učence in tu sem se pripravljen naprej razvijati. Če bomo to sposobni obdržati, bo super. Zdaj, sistemsko zadeva še ni rešena. Digitalne kompetence učiteljev se razvijajo skozi različne projekte. Ne? Zdaj bojo spet na razpisi novi, zelo veliko se bomo usposabljali, ampak greš na seminar, odposlušaš, sprobaš, adijo, če tega ne gradiš in ne uporabljaš, naslednjič pobosila, spet ne nič. Ne? Tako da, tu bi bilo treba nekak sistemsko k temu pristopiti, tako na nivoju posamezne šole, je bilo škoda zgubiti to, kar znamo, se učiti drug od drugega in na nivoju povezal več šol, pa tudi na nivoju države, ne, sistema. Torej, kakšen je zdaj občutek, ne občutek ali pa občutek ni dobra beseda, ne, ampak kakšno se vam zdi stanje duha, ne, ja. Na tem področju stvari šolske oblasti, ne, a
opaža tudi ona kakšne te samorefleksije, pa zdaj je videti kaj, recimo, ne vem, na ministrstvo ali pa na zavodu za šolstvo? Ja, na zavodu za šolstvo je zdaj ravno poteka prenova učnih načrtov, ne, kamor bi naj vključili razvijanje teh, pa ne samo digitalnem, pa tudi še trajnostni razvoj, pa finančna pismenost tečeta zraven, ne, razvijanje teh kompetenc malo bolj sistematsko, da bi se jih lotili. Ne. Na ministrstvu pripravljajo razpise za usposabljanje učitelja. Danes sem bila ravno na enem sestanku, kjer je 220 šol noter v projektu dvig digitalnih kompetenc učiteljev, ker če jih učitelji ne dvignemo, jih tudi pri učencih težko. Ne. Je pa to nujno, recimo, če pogledamo DESI indeks, kjer so noter evropske države primerjale po različnih digitalnih kazalnikih, ne, je Slovenija nadpoprečna pri številu inženirjev, IKT, strokovnjakov in podobnih. Ampak osnovna pismenost smo pa podpoprečje, ne, in to moramo dvigniti, ker ti rezultati kažejo, mislim, da je ena tretjina odraslih, ki živi v družinah z otroki, ima sploh nobene ali pa samo minimalno raven digitalne pismenosti, kar pomeni je naloga šole, ker starši tretjini otrok očitno ne zmorejo pomagati v Evropi. Pol je to naša naloga in tudi kot zgodovinar rečem, ne, to dela je preračunalništvo, ja nimamo ga. Ne? Ja, moja dolžnost je, da se tega lotim. To se pravi, zdaj starši ne bojo se mogli pomagati pri plakatih, ne bojo več. Točno tak. Bo treba plakate delati v šole, znotraj pouka. No, za konec še recimo nekaj let ste že, ne? Mislim, kar neko dobo že imate poučevanja za seboj, pa ja. Srečujete mlajše učitelje. Kakšen imate vi občutek, oziroma kako lahko ocenite, ali so tisti, ki pridejo z fakultet, katerekoli pri nas, dovolj opremljeni, ne? Ti, ki pridejo in so zeleni v razredu. Ne? Zdaj, ali so preveč zeleni, ali bi lahko bili bolj... Bom rekla, tu ni generacijske razlike. To je zelo odvisno od osebne motivacije in pristopa. Zdaj, da bi tako rekla, da pridajo z faksa, pa znajo ne? Tega ni. Je pa res, da je včasih tak, da si misli, o, zdaj pa nastopno red, zato kaj ima računalnik v rabu, ne? Pa ker se mi bo Kolumbova ladica iz Evrope pripeljala v Ameriko, pa nazaj sama, ko bom na knof stisnil. Se pravi, se pa pozna premik ta tudi v področje digitalne didaktike, no? Bom rekla, da je dejansko tehnologija ni cilj, ni smisel, ampak je podpora. In, ampak vedno se da več narediti. Ne? No, seveda. Hvala za vaše odgovore. Prosim. Hvala našim gledalcem, ki nas spremljajo na našem YouTube kanalu in seveda vabljeni k ogledu starejših in seveda tudi še naših vseh bodočih pogovorov.